Mira, pozdravljena. Prvo bi se rad opravičil, ker danes naj bo stregel moj kolega Miha. Tak, da. Kaj to pomeni, da bo katastrofa? Bomo videli, on zna vse. No, me veseli. Ti pa boš ocenila, če je to tako. Dobar dan. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Izvolite. Hvala lepa. Izvolite. Hvala lepa. Že prva napaka. Meni je kar v redu naredil z desne strani, ampak tebi pa ni. A veste kaj? Pol meseca bi izgubil, če bi mogel okrog Darkota hoditi. A ni boljš, da mu dan zdaj kaj topla hrana? Jaz bi imel eno vprašanje. Ja. Bolj nov sem v tem poklicu, čeprav imam že več let izkušen, ampak recimo, da sem nov. Zakaj morajo natakarji vedno imeti eno roko, ali je to pravilo, da imajo eno roko za hrbtom, če je prosta roka? Tudi zaradi elegance, ker vedno pride, vse se ponuja z leve strani, ampak vse ponaprej, kaj se dela z desne strani. In je zato lepo, da je roka od zadaj, odprta dlan, ena noga naprej, da je čim bolj vse elegantno, da steče in čim bolj naravno. Danes smo za nas pripravili ramsteak, se pravi šalotko, marmelado, omaka demiglas in pečen krompir. Lepo, zelo obetavno. Bomo pogledali. Dobro. Dobro. Dobar tek. Hvala, enako. Kaj bom rekla, kako je? Ne bom zameril, če se zlažete malo. Ramsteak je vedno malo bolj trd. Dobro je, dobro. Res, res je dobro. Ampak, fantje, nekaj bi vas hotela upozoriti. Prosim. Ker pa vsod vidim. Enkrat, ko vzamemo pribor v roko, nikoli se več ne dotakne mize. Če so pa zložene, pa pomeni končali smo. To pomeni, da smo končali. Nikoli več ne dotikamo mize. Kaj pa šola, znanje pod kapo? Moramo širiti zavedanje, da brez dobrega gostinca, brez dobrega natakarja, lahko mi sanjamo o Sloveniji kot turistične destinacije. Brez dobrega servisa nič ne bo. Ja. A Miha je verjetno tak univerzalen. On zna vse. No? Kajkoli sem ga do zdaj vprašal, pa zdaj dve leti, odkar sodelujeva, niti enkrat nisem dobil odgovora, da to pa jaz ne vem ali pa ne znam. Koliko odlično, da smo se mi danes tukaj dobili, podružili, da se vam tako fajn, da sva z Darko tam spekla, postregla in da se pogovarjamo. Vi ne še naprej gledajte, šerajte, lajkajte, pa ne pozabite, dober človek je kašera. In predvsem ne pozabite, ne more vsak. To ne more vsak. Dobar tek. Dobar tek. Hvala lepa.